Pozdravljeni v mojem no, ne, no. Pozdravljeni v mojem prvem YouTube videu. Današnja tema so kune in o tem, kako jih odgnati. Kune so živali, ki lahko naredijo veliko škode na hiši ali pa v avtu, če jim to pustimo. Če jim pustimo. Kot zanimivost, Vidra in Jazbec sta tudi kuni. To kot zanimivost. Torej, v različnih trgovinah se kupi pripomočke, da se kune odganja. Za kupovanje seveda potrebujete masko. Ne pozabite na masko, da ne bo kaj narobe. Torej, kupite lahko elektronske odganjalce ali pa sprej, ki ga pol nanesete na mehke površine v avtomobilu in pol on tam odganja kune. Kune imajo manjše iztrebke kot miši in spoznamo jih tudi po glasnem ropotanju po strehi. Torej, čeprav živijo na enem mestu, jaz ne vem, kam grejo čez dan, najbrž lovijo, lovijo tudi kure in jejo jajca, tako da lahko lupine najdete pred hišo. Jaz sem jih našel zadnjič in sem jih preštel, bile so tri. Če sem kdaj videl kuno? Če bi jo rad videl, če si to želim. Gledal sem fotografije na internetu in so videti res lepe. Ne vem, če reagirajo na človeka, tudi ne vem, kako reagirajo. V hiši sem sam, tako da se ne bojijo, ker ne proizvajam nobenega hrupa in tudi se nimajo česa bati, ker jaz si želim, da bi jih videl. Zato tudi nisem kupil niti odganjalca, niti spreja. Najprej moram videti kune, šele pol se bom odločil za to potezo. Ja. Ko hodijo po strehi, ropotajo. Ne? Mogoče imajo celo mladiče, ker se mi zdi, da je več korakov, da jih hodi več naenkrat. Sem poskušal prešteti korake in mi ni ratalo. Ampak še vedno upam. Upam, da jih imajo. Mladičke. Moje punce bi bile zelo vesele, če bi to videle. Jaz bi rekel, glejte, kaj imam in kaj se mene ne boji. Torej, ura je 10:03. Zdaj se bo začel topotanje po strehi. Če bi moje punce to slišale, bi rekel, to ni dež, to niso muce, to so kune. Kaj so kune? Kune so živali, take lepe. Če je bela, se je v snegu sploh ne vidi. In lahko vam naredim snežaka in bomo skupaj čakali v šotoru in bomo čakali kune, toplo bomo oblečeni, pa dim nam bo šel iz ust. Dobro, če pa ne bo snega, če bo taka bolj zgodna pomlad, pa lahko gremo do Mlake, pa tam vzamete palčko, pa drezate v mrest. Ne? Pa tudi do gozda se bomo zapeljali. Sem dobil izpit nazaj. In to lahko poveste mami. Vse lahko poveste. Vse, kar se bo zgodilo in kako sem na koncu dneva ugasnil luč in vi ste bile srečne. In smo v temi skupaj čakali. Kune. Še malo. Še malo. Ponavadi vedno pridejo ob tej uri.
Malo še počakajte. Počakajte, še malo počakajte skupaj z mano. Pridejo, pridejo. Če bi moje punce to slišale, kako bi bile vesele. Ana bi malo piskala, ker ima astmo. Ampak pol bi se umirila. Ker ona se pri meni vedno umiri. Vedno se je pomirila, kadar je bila z mano. Še malo. Še malo. Še malo.